Turistični ponudniki so v zadnjem času še posebej močno upali, da se bo epidemiološka slika pred prazniki obrnila na bolje in da bi lahko vsaj za praznike zapolnili svoje kapacitete. A epidemiološka slika ne kaže izboljšanja. Žal je res tako, da smo na mestu proti rumeni, gremo proti rdeči in jaz se celo bojim, da kot je na zadnje se pokazuje, da bi šli še mogoče šlo proti črni, upam, da ne. In to zelo negativno vpliva seveda na turizem, na storitev. Problem, mi smo za veliko noč bili 100% zasedeni, pomeni rezervacije so bili predvsem 100% se strani čeških gostov, ki so zaradi epidemiološke situacije tako pri njih kot pri nas pač do te realizacije ni prišlo in žal je to tako kot je. Mi zdaj vse tempiramo nekako za prvomajske praznike, upam, da bo takrat situacija boljša, ampak dajmo se presenetiti. Tudi v biotermah Mala Nedelja rezervacije sprejemajo v upanju, da bi za vse goste lahko ponovno odprli svoja vrata v času velikonočnih praznikov. Ja, dejansko mislim, da je cela Slovenija v velikem pričakovanju, predvsem kar se praznikov tiče, prav zaradi tega, ker smo lep čas že nekako blokirani doma, ne moremo se normalno gibati, nekako zaživeti življenja, ki smo ga vajeni iz preteklosti. Zaznali smo povečano povpraševanje rezervacij za praznike, tako za veliko noč kot za 1. maj. Zdaj velika noč se bliža, rezervacije še vedno sprejemamo v upanju, da bo kaj, ampak vse je pa seveda odvisno od situacije, ki bo se zgodila v naslednjih dneh. In kako rešujejo rezervacije s tistimi, ki so akontacije morda že plačali? No, praksa iz preteklosti, zdaj zadnjih leto dni, je takšna, da poskušamo nekako prestaviti rezervacije na kasnejše obdobje. Gostje so pripravljeni priti tudi kasneje, razumejo situacijo, kar smo zelo veseli. Če gre za rezervacijo, za katero je bila vplačana akontacija, seveda denar na željo gosta vrnemo. Vsekakor pa ga imajo možnost izkoristiti za naslednjo rezervacijo v bližnji prihodnosti in večina se tudi tako odloči. Vsak dan nedela je za turističnega ponudnika izgubljen dan. Prazniki še posebej. Za praznike se vedno poveča povpraševanje po rezervacijah. Ponavadi so nastanitvene kapacitete precej ali pa skoraj do konca zasedene. Veliko smo pričakovali od tega, nekako vlagali upanje v to, da bojo prazniki takšni, kot so bili včasih, takšni, kot smo jih vajeni, ampak zdaj zgleda na situacijo, žal temu ne bo tako. Ne. Glede, vsak dan ne dela pomeni veliki izpad. No, pri tem pa moram vseeno povedati, da če nam ne bi vlada in pa država kot turizmo pomagala z svojimi ukrepi, predvsem z ukrepi čakanja na delo, potem z vračilom fiksnih stroškov, ne nazadnje tudi s turističnimi boni in tako naprej, bi bila situacija, sploh se ne znam predstavljati, mi ne bi pri tem preživeli. Mi zdaj to akumulacijo, ki jo vlagamo v investicije, kot veste, veli smo celi hotel prenovili, trenutno tečejo 3-4 velike investicije, novega bazenskega kompleksa, kot tudi širitve restauracije, notranje restauracije, zunanje restauracije, vodnega sveta in tako naprej, izgradnja novega hotela z 16-17 sobami. Mi tega ne bi mogli narediti, ker bi bodi si porabili svojo akumulacijo, ker skrbi to zdaj delamo, ali pa bi dali delavce na dela borzo, ker pa jih ne bi mogli več dobiti nazaj. Zaradi tega pravim, je zelo pomembno, dolgi rok to sigurno ne bomo zdržali, vendar v tem času pa je res dobra stvar, da nam tu država pomaga. A Grah je optimističen. Pravi, da bo sezona do konca leta dobra. Sedaj pa potekajo priprave na prvomajske praznike. Termalni turizem praktično ima sezono čez celo leto. Torej, mi nimamo nekega sezonskega vpliva in sploh, če bo epidemiološka situacija to dopuščala, sem prepričan, da so ljudje, kot sem prej povedal, željni potovanja, željni počitnic in da bo sezona do konca leta zelo dobra. Mi nekako kažejo, glede na število rezervacij, da bi bili za 1. maj v današnjem trenutku 50% zasedeni in jaz upam in sem prepričan, kolikor bi bila epidemiološka situacija dobra, da bi za prvomajske praznike, ker so ljudje željni potovanja, željni počitnici, da bi bili spet skoraj 100% zasedeni. Mi v Termo Vivac smo povprečno bili zasedeni čez 85%. Torej, v termalnem turizmu, če ti dobro delaš, praktično nimaš nekih ekstremnih sezon. Res je, prvomajski prazniki, potem šolske počitnice,
počitnice in pa veliko nočni prazniki so takrat, da nisi mogel dobiti več niti proste sobe. Vendar še eno pravim, to ni tako kot, kaj zvem, ponudba na morju, ker seveda je poleti sezona po zimi eni. In je pa vsekakor lahko veliki izpad, če seveda tega ni realizacije. Prav tako v biotermah Mala Nedelja verjamejo, da se bo življenje res kmalu spet postavilo na stare tirnice. Ja, mislim, da bolj kot mi, za katere je dejansko tudi prihodnost odvisna zaradi gospodarske situacije, od tega, kar se bo odvilo, gostje še bolj kot mi pričakujejo to, da se bo življenje uteklo v vsakdanje tirnice. Zelo si želijo priti na oddih. Zelo si želijo neke ponovne normalizacije. Sprašujejo, kako bomo naprej, kaj bomo, ampak vsi smo pač vpeti v isto situacijo, vsi čakamo na vodila, kako in kaj. In res srčno upamo, tako za goste kot za nas, da se bo ta situacija odvila v pozitivno smer in to čim prej. Kot pravi Grah, pa njihov hotel v naslednjih dneh ne bo povsem sameval. Tam bo bivala ena od nogometnih reprezentanc, ki bo igrala na Evropskem prvenstvu mladih do 21 let. Mi moram se pohvaliti, da smo se strani UEFA bili izbrani za njihov bazni kemp pri organizaciji nogometnega evropskega prvenstva do U21 in na podlagi ogleda se je prišla španska državna reprezentanca, bo gostovala pri nas, jutri prihajajo k nam. Seveda, predvsem so bili navdušeni z kompletno celovito ponudbo, torej dveh nogometnih igrišč skupaj z nogometnim paviljonom in pa ostale stvari, ki jih lahko nudimo. Mislim, da je ta stvar zelo velika tako za nas kot Terme Vivat, pa mislim, kot širše za Pomurje, se je to lahko velika in dobra reklama. In kakšne so rešitve za turizem? Ja, rešitve so v tem, predvsem mi drugega narabimo kot to, da bomo lahko začeli delati. Če bomo lahko začeli delati, to pomeni, da bo enkrat ta epidemiološka slika to omogočila, da bodo lahko ljudje začeli prihajati, da bomo lahko mi normalno delali, ustvarjali prihodek in potem ne bo nobenega problema za turizem. Je pa res nekaj, če pa bo to trajalo v nedogled, pa ne vem, kako bo in bo težko za turizem, za preživetje. Za zdaj pa je velika želja strani turističnih ponudnikov le ena, da skupaj upoštevamo pravila, zajezimo širjenje virusa in spet zaživimo normalno življenje.